srečno, seveda bo potrebna kar resna, kako ne rečem, konstruktivna energija. Veste, recimo, če mene vprašate, mene zelo moti to, da je Hrvaška v tisti zakon o arbitražnem sporazumu vnesla eno stransko izjavo o tem, da Slovenija praktično nima dostopa do mednarodnih voda. Mislim, da prijateljska država ne sme takšnih stvari reči. Ne pusti arbitraži, če smo se že za arbitražo odločili, ne pusti arbitraži, da ona pove, ali ima Slovenija to pravico ali ne. Ne more, da je Hrvaška, da tako rečem, vnaprej tega izida napoveda. Cela vrsta takih stvari, ki se je nakopičila v preteklosti, ki je potrebno pospraviti z mizo. No? In temu bi se morali najbolj posvetiti. Zdaj, kakšne bojo reakcije v zvezi z hrvaškim vstopanjem v Evropsko unijo v Sloveniji, nasploh med ljudmi, to je pa neka stvar, ki jaz ne morem vedeti. Jaz bi se zelo bal, da bi recimo v primeru, ko gre za referendum, ne, da bi se kdo spomnil referenduma o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo. Vlada tega ne bi predlagala in vlada tega ne bi mogla preprečiti, kot veste. So te referendume na veliko ena oblika demokracije, ki ima svoje dobre in slabe strani. Če potegnemo črto, seveda nadaljevanje smeri v neke dobrososedske odnose, vendar, če sem vas prav razumel, sem in tja skršno bolj očinu. Note ne pomagajo veliko. Jaz mislim, da se je potrebno dejansko usesti in si pogledati oči in zdaj, pogledajte, vidimo skupaj že več naslednjih 100 ali pa 200 ali pa 1000 let. Ali ni primerno, da se sporazumemo o malenkosti. Sej, to niso take velike reči. Drugi Evropejci, naši sogovorniki, tako ali tako smatrajo, da se prepiramo za prazno nič. Ampak to ni prazno nič, to je pomembna reč in mislim, da je potrebno nekoliko več prijaznosti med državami, posebej tistimi, ki živijo skupaj, ki so tako zelo blizu druga druga. Še tole mogoče, Pahorjeva vlada se je pač s Hrvaško dogovorila za ta arbitražni proces, da je to nek utečena stvar, ki se je pravzaprav nepovratna. Ne? Ukolikor ne bo Slovenija zadovoljna z izidom tega arbitražnega procesa, je seveda časovna dinamika taka, da bo neka nepopularnost padla na vlado, ki bo takrat na oblasti. Kako gledate na to? Na nek način lahko dobite nek minus na račun preteklega dela? Dajte, jaz ne bi želel govoriti o prihodni vladi, ker je ta odvisna od volitev in od tega, kaj bojo slovenski državljani odločili. Ko bo arbitraža končana, zato bo potrebno veliko časa, kot jaz razumem, se bomo o teh stvarih sproti odločali. Gotovo ne bi delali drame tam, kjer ni potrebno. Zadeve so resne, časi so resni. Mislim, da se moramo predvsem držati tega, da so časi resni in da si ne moramo privoščiti izletov v neznano ali pa v velika tveganja. Recimo eno čisto splošno vprašanje za konec. Kje je po vašem, na primer, zunanje politične krivo Pahor, Danilo Türk in seveda samo Lešbogar v treh letih morda naredil največjo napako ali pa drugače, kaj bi vi naredili najbolj drugače? Pa to je seveda vprašanje, za katero bi potrebovala nekoliko več časa. Jaz mislim, da je arbitražni sporazum v resnici tista občutljiva točka tega zunanje političnega delovanja. Mislim, da je tudi neuspeh Slovenije, da prodre v zunanjo službo Evropske unije en problem. Problem je tudi izid glasovanja v generalni skupščini v zvezi s članstvom v varnostnem svetu. Pa še bi lahko naštevali. Tisto, kar je seveda mene nekako najbolj, ne rečem, znemirjalo, je pa to, da se premalo zavedamo, kako pomembno je v mednarodni skupnosti varovati neko, kako ne rečem, nedotakljivost države. Država je resna stvar, samo preko države lahko sodelujemo v mednarodni skupnosti in tu bi si jaz želel več spoštovanja, več resnosti. Najlepša hvala.